Dobrodošli v mestu Cromwell, v mestu, v katerem sva preživela kar 1 mesec in pol. Ampak razen trgovine, pralnice, dump stationa in pa sadovnjaka si nisva pogledali nič drugega od celega mesta. In zdaj, da se to spremeni in da se ta zadnji dan odpravlja malo v center mesta. Tole bo en tak kratek, simpel vlog, zglih to, da vam mečkam pokaževa, v bistvu, kje sva se nahajala, da vam pokaževa ta star del mesta in pa tudi mesto Clyde z največjim betonskim jezom v državi. Cromwell se nahaja v centralnem Otagu in v bistvu centralni Otago je najbolj oddaljen od oceana, od morja, kar je sploh možno na celi Novi Zelandiji. Je pa to ena izmed najbolj sončnih regij na Južnem otoku. Star del mesta Cromwell je prav en tak premik nazaj v čas, kar je en tak mal divji zahod, kakor vidite, je vse v tem stilu. Kar je bolj zanimivo je, pa da to ni dejansko iz tistega časa, to je vse obnovljeno. Zaradi izgradnje jezu v Clydu so namreč mogli ta glavno ulico celo podreti z cesto in vsemi stavbami ured in ja, to, kar gledate v zadju, so potem na novo zgradili. To je tudi razlog, zakaj so del mesta morali dobesedno podreti, stanovalce preseliti in potem ta zgodovinski del mesta ponovno zgraditi, ko se je pretok vode skozi dolino ustalil in ni bilo več nevarnosti za poplave. Tukaj imajo tudi en tak zelo mičken muzejček, kjer si lahko pogledate stvari, kako so izgledale prej in pa kako izgledajo sedaj. Prosim? Ne, slovenskega Aleksa ni. Ne, on je zdaj kiwi postal, ima še 8 mesecev vize, tako da ne bo šel nazaj. Ja, sorry, glej, ja, drugič. No, kar priznaj, da ti nič ni jasno, kako je to delovalo. Ne, v bistvu mi res ni. Sploh veš, kaj je to? Ja? Sam ne vem, kako deluje. Kaj je to? To je pa zdaj tako, kakor da bi Gen Z-ovcem razlagala telefon, ki obračaš številke, ki tudi ne razumejo, kako to deluje. No, to pa še razumem, to pa razumem. No, saj neki. Prav nič ne vem, kva snimam. Ampak tole je pa res škoda, da si mesteca nisva pogledala že prej. Pač čist preveč smo delali, od 10 do celo 14 ur na dan, vikendov pa nismo imeli fraj. Tiste dneve, ki smo pa imeli fraj, je bilo pa v bistvu zato, ker je bil dež, tako da se ni dal pogledati. Če te zanima, kako je izgledalo najino delo v sadovnjaku, kjer so bila vodje nabiranja češenj, te vaba, da si pogledaš prejšnji vlog. No, ena stvar nama je pa le ratala, kljub temu, da si nismo mesta uspela pogledati. Za mano lahko vidite Vik, se pravi, da Victoria Hotel, kjer vsak četrtek prirejajo tradicionalne karaoke in dvakrat nama je celo ratal iti, kljub temu, da sva naslednji dan mogla ob 4:30 že vstati. Ko se voziš po Cromwellu, te ves čas spremljajo nasadi od jabolk, češenj in marelic do nasadov jagod in seveda vinogradi. Tole pa so čevlje, samo $800. Ko je težek. Tole ponče že ena nova baterija, akumulator za najin kombičko. Ja, ne vem, kva se pa je bolj splača. Pismo, če me to ne zdrži za ene 10 sezon, pa tudi nič ni vredno. Kako je to težko, to ne moreš hoditi s tem. Opazila sva, da je poleg golfa, hunting and fishing en nacionalen šport na Novi Zelandiji. Torej ribarjenje in pa lov. In samo logično je, da imajo potem tudi temu primerne trgovine, se pravi s palcem, loki, puškami in takim stvarmi, kar je bolj tako na nosa, kako pravijo, kako se ta trgovina imenuje. Hunting and fishing.
Kar je v bistvu najbolj pritegnilo, da prideva v hunting and fishing trgovino, je dejstvo, da imamo mi prav posebno Spotify playlisto, na katero dajeva samo pesmi povezane z Novo Zelandijo. In ena izmed teh je tudi od zelo znanega country pevca Luka Bryana, ki se pesem imenuje Hunting and Fishing and Loving Every Day. In ja, da so mogli pa to pogledati. Moderne palce, tu imaš kar displejčke gor pa... To sama dela, to sama riba. A to je na AI pa to? Pa na vlak se zmanjkal, veš? Sigurno ne bo. Le, se pa ne hecajo. Čak, cela soba sam za puške. Yeah, make sure I don't shoot myself, because I am quite clumsy. Oh, it is quite heavy. It's heavy? Yep. So when you're holding it, don't put your finger in the trigger. Ah, Ever. it has a thermal scope on. Nice. And like, is it operational now? If you You switch it on. Yeah. What is the most expensive gun you have here? That's really expensive. That is a top gun. That would be one of our more expensive rifles. 3, 4, you can spend up to 5,000 easily. So the better the gun, what? Less recoil? No, No? just the quality of it. That is a target rifle, so you're shooting long distance. So you've got the rifle set up exactly how you shoot. So you get consistency, so you're throwing a bullet. You might be shooting 2 kilometres, 3 kilometres with one of those and hitting the target the size of that. Lov na Novi Zelandiji danes ni le dovoljen, ampak celo spodbujen. Problem je seveda v človeški neumnosti. Namreč vse, kar se danes lovi na Novi Zelandiji, od zajcev, divjih prašičev, srn pa do večjih živali, kot so gorske koze, jeleni in košute, do poseljevanja z Evropejci sploh ni obstajal. Edini nemorski sesalec je bil netopir, kar pomeni, da so vse zgoraj naštete vrste uvozili v to državo. In en izmed razlogov, zakaj so jih uvozili v državo, je športni lov. Nova Zelandija kot pokrajina je raj za lovce, saj nimaš alfa predatorjev, kot so volkovi, šakali in medvedi, kar pomeni, da se lahko prosto sprehajaš po gozdnih poteh, brez strahu, da te bo medved napadel pa mu za večerjo. Yep. You smoked it, buddy. He is not going anywhere. Ampak na drugi strani pa to predstavlja tudi ekološki problem, saj se divjačina brezmejno razmnožuje in danes je vsega preveč. Iz tega razloga tudi tako dobrodošlo lovljenje. Omejitve, koliko lahko postreliš in naloviš, sicer obstajajo, ampak je gospod dejal, da tega nihče v resnici ful ne preverja. Veliko družin nam ta hobi predstavlja tudi tedensko ali celo mesečno proteinsko dozo v njihovih obrokih, saj lovci iz gozda prinesejo celo košuto, jo oderejo, narežejo in nato pojejo. I have so much at my hand. I have 2 deep freezes. One is for fish, while the other is for big game animals or red meat. Nekaj podelijo v lokalno skupnost, nekaj pa tudi zamrznejo za kasneje. I call myself an opportunist. I take every opportunity as a chance to fill that freezer to the brim. Čas je bil, da zapustiva Cromwell in se odprava proti jugu države. Ampak sva vam na hitro dolžna pokazati še eno stvar. Jez v mestu Clyde je največji betonski gravitacijski jez v državi. Širok je 490 metrov in visok okrog 100 metrov. Hidroenergija je glavni vir elektrike v državi in Clyde elektrarna proizvede dovolj elektrike, da zalaga ne samo Christchurch in Dunedin, ampak celo nekaj daje v nacionalno mrežo. Za proizvajanje elektrike so zadolžene 4 turbine, pri čemer posamezna turbina prejme 200 000 litrov vode na sekundo.
Ko so postavili hidroelektrarno v Clydu, se je gladina reke Cluta začela dvigovati in posledično je nastalo tudi jezero Dunstan zraven Cromwella. To je tudi razlog, zakaj so del mesta morali dobesedno podreti, stanovalce preseliti in potem ta zgodovinski del mesta ponovno zgraditi, ko se je pretok vode skozi dolino ustalil in ni bilo več nevarnosti za poplave. Iz slik, ki so v muzeju, jasno lahko vidimo razliko, ki jo je izgradnja hidroelektrarne pustila na Cromwellu in okolici. Čas je, da zapustiva Cromwell, čas je, da zapustiva Central Otago in nadaljujeva z raziskovanjem južnega otoka Nove Zelandije. Sledi namreč kar enomesečno raziskovanje južnega otoka. Odpravili se bomo do najjužnejše točke Nove Zelandije, pogledali si bomo slavni Milford Sound in Fiordland National Park, ustavili se bomo v prestolnici adrenalinskih športov na svetu in potem nas čaka še celotna zahodna obala, ki skriva vse od ledenikov do krasnih naravnih struktur. Se že veseliva, da vse to podeliva s tabo. Vabim te, da se naročiš na najin kanal, da ne zamudiš naslednjih dogodivščin. Kakite ano!